C-dur, C-mol in C7. Tukaj imamo C-dur. To je že iz prve lekcije, potem C7. Kazalec na prvem polju, prva struna in pa C-mol na dva načina. Prvi je tak. Torej od tretje na vzdolj desno zagramo in s kazalcem primemo tretje polje, tretja, druga, prva. Pri teh prijemih je zelo pomembno, da imamo zadaj aktiven tudi palec, torej da držimo skupaj, zato da se dobro sliši, da ni zadušen zvok. Takole. Druga možnost za C-mol pa je še, da dodamo prstanec na peto polje, četrto struno. To je C-mol. Torej C7, C-dur in C-mol. Ok, zdaj pa še za tiste, ki te akorde že poznate, še drug način, kako prijeti C-dur. Ta pa je podoben C-molu, temu, torej s prstancem. S tem, da dodamo še sredinca na tretjo struno, četrto polje. C-dur in to je C-dur.